Letošnje leto je res neko ekstremno leto. Po eni strani se srečujemo z dolgotrajnim pomanjkanjem padavin, torej pod poprečjem definitivno, po drugi strani pa z ekstremnimi temperaturami in po vsej verjetnosti bo letošnje leto najtoplejše leto v zgodovini meritev. Po podatkih Arsa tudi stanje na vodotokih je kritično, naj bi bilo v vodotokih, v vodnih strugah, dve tretjini manj vode, kot je običajno za to obdobje. Torej se ti pojavi, seveda tudi naši vodni viri ne morejo biti izključeni iz tega pojava in izdatnost vseh vodnih virov je zmanjšana. Ampak v glavnem še vedno na pretežnem delu zadostujejo za normalno porabo in nismo nikjer imeli še do sedaj redukcij. Izdali smo opozorilo o racionalni rabi, torej rabi vode za pitje, za prehrano, pripravo hrane in izvajanje osebne higiene, seveda pa apel, da se ne uporablja voda za izvajanje gradbenih del, za polnjenje bazenov, torej za pranje avtomobilov, govorimo o neracionalni porabi in sicer za manjše vodovodne sisteme. Gre za vodovodna sistema Brezovica in Kneže Lipa občini Kočevje, tu sta dejansko zdaj povezana sistema, za vodovodni sistem Gora in vodovodni sistem Trava. Torej tam je bil izdan ta apel, ker je tam res izdatnost vodnih virov pomembno upadla. Mi upamo, da ne bo prišlo do črnega scenarija, še posebej na regionalnem vodovodu ne, ker smo tu še vedno na varni strani. Obstaja pa apel vsem našim porabnikom, hidrante pustite pri miru, če jih uporablja kdo, mora poklicati, dobiti soglasje od hidrovoda, da potem vemo, kaj se na terenu dogaja, da si ne delamo nepotrebnih stroškov in nepotrebnih aktivnosti.